Žiro, danes se bomo ogreli z gibalno pesnico. A ste pripravljeni? Daj eno roko naprej, daj eno roko nazaj, daj eno roko naprej, zavrti jo okrog. Zapleši bugi bugi, zavrti se okrog, skoči kar v zrak. Daj drugo roko naprej, daj drugo roko nazaj, daj drugo roko naprej, zavrti jo okrog. Zapleši bugi bugi, zavrti se okrog, skoči kar v zrak. Daj eno nogo naprej, daj eno nogo naprej, zavrti jo okrog. Zapleši bugi bugi, zavrti se okrog, skoči korak naprej. Daj drugo nogo naprej, daj drugo nogo nazaj, daj drugo nogo naprej, zavrti jo okrog. Zapleši bugi bugi, skoči kar naprej. Danes sem pripravila telovadbo za vso družino. Igrali se bomo človek in se z gibalnimi nalogami. Midva z medvedkom se že igrava. A ti povem, kako se igra? Vsakič, ko vržeš kocko, se pokaže določeno število pikic. Prešteješ, koliko pikic je na kocki in narediš nalogo, ki jo določa to število pikic. Če vržemo eno pikico ali številko ena, naredimo 10 zvezdic. To pomeni, da skočimo 10-krat narazen, skupaj, narazen, skupaj, narazen. 10 ponovitev. Če vržemo številko dva, naredimo spajdermana. Nekateri to vajo že dobro poznate, drugi nekoliko manj. Postavimo se na oporo na vse štiri in se obrnemo v mizico. 5-krat v eno smer, 5-krat v drugo smer. Ali določimo prostor z dolžino, ki je vaša. Če vržemo tri, vstanemo in dvignemo kolena čim više v zrak. 10-krat oziroma 5-krat eno nogo, 5-krat drugo nogo, čim više. Če vržeš številko štiri, drznemo. Skočimo levo in desno in levo in desno. 5-krat na vsako stran. Za peto nalogo potrebuješ kakšno večjo blazino ali žogo ali kakšno večjo igračko. Tvoja naloga je, da iz počepa dvigneš žogo čim višje in jo spustiš dol. Visoko in dol. 10-krat. Odlično. Če vržeš številko šest, delamo poskoke čez blazino. Ampak tokrat bomo dali roke nazaj. Noge so zraven in skočijo čez. Petkrat na vsako stran. Lažja vaja. Prestopimo ena noga čez, druga zraven. Ena noga, druga. Ena, druga. Ko vržeš kocko, najprej prestaviš svojo figuro za toliko številk, za toliko mest, kolikor je pokazalo kocko. Če med tem poješ nasprotnika, medvedek je vrgel dve, zato me bo pojedel, bova oba naredila vajo, ki jo pokaže številka na kocki. Zmaga tisti, ki prvi vse figure postavi v svojo garažo, v svojo varno hiško. Ne pozabite vmes pit, da si povrnete malo energije in zaužijete nekaj vitaminov. Skupaj pripravite sadno malico, narežite nekaj banan, jabolka, hruške, tudi kakšne mandarine. Naredite slastno sadno solato in jo z velikim užitkom tudi pojejte. Adijo!